Vesela za Melanijo, če je to del njenih sanj, da se uresniči, bom rekla, je to zagotovo pozitivno in smo ponosni, če bo le to uspelo. V zelo kratkem času skoraj težko verjamem, da bi prišla, vendar mandat je dolg in v celotnem mandatu pa računam, da obišče tudi Sevnico. Ne vemo, upamo, da bi ga pripeljala v Sevnico. Predvsem pa si jaz želim, bom rekla, kot pedagoginja, da bi pripeljala svojega otroka v Sevnico. Od iz tukaj izhaja, to so njene korenine, tako da to bi bilo zelo dragoceno.